Naj vam povem zgodbo te pesmi. Ta pesem je kot neka druga himna iz Južne Afrike. Stop tam v Zimbabveju, pa tisti predel jo dosti pojejo. Sicer je ta pesem nastala takrat, ko so delavci v rudnikih delali in so se vozili iz dela in na delo z vlakom. Ja, šošoloza v Ndebele jeziku njihovem pomeni idi naprej. Ja? In so si v bistvu s tem krajšali čas. Zdaj pa pri njih je taka navada. Mi smo to razdelili na štiri sklope. Oni vse te štiri sklope hkrati znajo. Torej znajo pet, znajo plesati, znajo instrumente, igrati pa še body percussion, ne? Tako bomo še mi to opravili. Ja? Tako da, zaradi tega bomo se vsi naučili pesem in tisti, ki lahko popleše zraven poje, ali pa tisti, ki igra, da lahko zraven poje, naj to počne. Ok, zdaj bomo pa šli samo besedilo skozi prebrati. Ja? Šo, šo, loza, kule zontaba. Šo, šo, loza, kule zontaba. Še enkrat. Šošoloza, gule zlontava. Stimela si pumbe Zimbabwe. Stimela si pumbe Zimbabwe. Bravo, pa še enkrat. Šošoloza, gule zlontava. Pa stimela si pumbe Zimbabwe. Ja, zdaj pa sami, ti. Šošoloza, gule zlontava. Zimbabwe, ja? To pa imamo dalje. Wenya Baleka. Wenya Baleka. Kule zontava. Kule zontava. Stimela si kube Zimbabwe. Vidi si vsaki samecavo zelo podobni, ja? In ko bom jaz kot solist na začetku zapela šošoloza, bote vi šošoloza vers uporabili. Ko bom jaz zapela Wenya Baleka, bote vi šli na Wenya Baleka. No. Ja, tako da bomo mogli biti pozorni na to in me bomo mogli poslušati, dobro? Ker bomo včasih lahko za dvakrat šošoloza, pa dvakrat Wenya Baleka. Ja? V Afriki nimajo not, tako malo mi pa vidimo, da se pa tu ponavlja, pa ti si tak je pa ono. Oni so navajeni improvizirati. Ja? In se med sabo zaradi tega zelo dobro poslušajo. Zato lahko komunicirajo, dobro? Šošoloza, šošoloza, kule zuntava, kule zuntava, stimela si pumbe Zimbabwe. Stimela si pumbe Zimbabwe. Yes. Thank you.
Ja, in tudi desna roka naprej, ja? Pa tam, tam, desna levo. In zdaj. Pa tam, tam, desna levo. Pa tam, tam, desna levo. In zdaj. Pa tam, tam, desna levo. In. In zdaj. Vi. Pa tam, tam, desna levo. Ja? Moramo se navaditi ritma. In pa pam, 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 tišina, in pa pam, pam, desna leva, ta, ta, in pa pam, pam, desna leva, in pa pam, pam, desna leva. Lahko tudi ostali, ne, ka pam, pam, desna leva, pam, ka pam. Okay, zdaj pa gremo trikrat to. En,
dva, tri in naprej. Nazaj. Pa drugič. Pa nazaj. Pa tretjič. Pa nazaj in to je to. Na koncu, ko je pa zmišljeno kot četrtič, ne gremo več z nogami, tišina prosim, ja? In v bistvu šivamo. Ja? To da bi osem podelali. Z desno nogo in z desno roko. In to zdelamo tak. Prvič, drugič, tretjič in šivamo. Da? Ok. Gremo na prvo plus drugo sliko. Da? Thank you.
Thank you.
Ja.